V nekaj naslednjih minutah boste lahko spremljali kronološko reportažo vsega tistega, kar se je dogajalo v petek, soboto in nedeljo, ko je Zagorsko dolino močan dež skoraj da odtrgal od preostalega dela Slovenije. Sodelovka, ki je na petkovo popoldansko izmeno prišla malce pred 14. uro, je sporočila, da se je Zagorja do našega studija v Kisovcu prebila le s težavo. Pri Vaškavi in še malo naprej pri regionalnem centru je bila glavna cesta že dodobra poplavljena. Začeli so si slediti telefonski klici. S snemalcem sva se odpravila najprej peš do železnega mostu čez Podujano Medijo, odkoder tudi uvodni posnetki. Most, ki povezuje peš pot iz Kisovca do EVJ centra, je bil v nevarnosti. Medija, ki je na nasprotni strani že prebila breg in poplavila travnik vse do glavne ceste Kisovec-Zagorje, je s seboj prinašala vse mogoče. Snemanje na mostu je postalo nevarno. Z avtomobilom sva se odpeljala še na druge kritične lokacije. Nekje pri gostilni Čarli, kjer je Medija speljana pod glavno cesto, je bila leta že skoraj da neprevozna. Malo naprej pri regionalnem razvojnem centru sva se že ustrašila, da bo avto ostal poplavljen sredi ceste. Z vožnjo, malo po pločniku, malo po poplavljenem cestišču, sva se prebila do mesta, kjer sva lahko avto obrnila in se vrnila nazaj do Kisovca. Do centra Zagorje nama ni uspelo priti. Posnela sva še nekaj kadrov poplavljenega Kisovca in vožnjo nadaljevala do spodnjih Izlak, kjer je bila cesta že tudi delno poplavljena. Vrnila sva se nazaj v studiu, kjer je naša druga ekipa zaključevala informativno oddajo 7. Na hitro smo dodali še aktualne novice. Malo pred 15. uro sem se s kamero odpravil proti Izlakam. Slišal sem namreč, da je v tem obrobnem zagorskem kraju stanje kritično. Na hitro sem si ogledal še, kaj se dogaja v obrtni coni pri EVJ centru in se odpeljal zadaj za kisoško obrtno cono na Loke, vmes posnel nekaj kadrov poplavljenega Kisovca in pri izvozu lokalne ceste iz Lok na glavno cesto naletel na cestno zaporo. Kaj storiti? Ker se je nekaj avtomobilov kljub zapori še vedno uspešno pripeljalo skozi zaporo, sem poskušal še sam. Dlje kot do kmetije Ključevšek, med domačini bolj znano do Hudnarja, mi ni uspelo priti. Bil sem ujet. Ni mi preostalo drugega, kot da se s kamero peš odpravim proti tovarni Itong. Pogled na poplavljeno kmetijo Ključevškovih je bil žalosten. Domači so nemočno zrli v podvijano vodo. Koruzno polje, travniki, gospodarsko poslopje in tudi kozolec, vse je bilo pod vodo. Malo više od spomenika padlemu borcu in pred mostom, po katerem se pripelješ do tovarne, je Medija prestopila bregove, se zlila čez glavno cesto na travnike in polja. Prevoz po poplavljeni cesti so si dovolili le tisti najbolj pogumni. Vedel sem, da do Izlak, kjer so narasle vode poplavile del izlaškega etija, pa gostinski lokal Maln, domačijo Juvan in še nekaj hiš, ne bom prišel. Sledil je telefonski klic Marijane Mlinarič-Pikelj, vodje kadrovske službe v Sveji, ki me obvesti o hudi škodi, ki sta jo Medija in Kotredeščica povzročili temu pomembnemu zagorskemu podjetju. Le kako se prek poplavljenih mest prebiti do Zagorja? Do Sveje. Uspelo mi je od dobre pol ure prek više ležečih lokalnih cest. Avto sem pustil pri pekarni in se zgrozil. Polje, naselje z mnogimi stanovanjskimi bloki in pritličnimi hišami, je bilo povsem poplavljeno. Do poplavljenih hiš, ki stojijo ob Mediji, mi ni uspelo priti. Deroča voda, ki mi je segala do kolen, mi tega ni dovolila. Nekako sem se vendarle prebil do svejne uprave, kjer me je čakala Marijana, naša nekdanja sodelovka. Res so meteorologi napovedovali, da bo nenavadno obilo dežja in deževja, ampak kaj takega si pa res nismo predstavljali. Leta 1998, jaz sem namreč v Sveji direktorca oziroma vodja splošno kadrovskega sektorja že 24 let in sem doživela leta 1998 takšne poplave. Podobne moram reči, ampak kaj takšnega kot je danes, to pa preusega vse meje. Praktično se počutim, kot ko sem gledala po televiziji posnetke železnikov. Moram reči, da sem globoko prizadeta, ravno kar smo montirali novo montažno linijo, proizvodno uredili na vrhunski evropski nivo in sedaj, danes, v tem momentu je to že 1,20 m pod vodo. Res,
pravo razdejanje. Tovarna kuhinjskega pohištva, ki stoji na sotočju potoka Medije in Kotredeščice, je bila pod vodo. Voda se je v nekaj minutah dvignila za več kot meter, tako da svejnim delovcem ni uspelo rešiti niti vseh vozil. Da bi rešili na novo montirano proizvodno opremo, pa tudi ni bilo mogoče. Proizvodna hala, ki je redno obratovala le dobra dva tedna, je bila pod vodo. Odpravili smo se naprej okrog celotnega svejnega kompleksa. Opazili smo, da je voda zalila tudi mestno kotlovnico. Mimo nas so plavali hlodi, na stotine. Zaradi hlodov je voda zalila tudi del industrije gradbenega materiala. Mobilni telefon je brnel. Vseh koncev so klicali občani in obveščali, kakšno škodo so utrpeli. Čas je bil, da se nekako prebijem do področja, ki ga je poplavila Kotredeščica. Pri Zagorskem ribniku so bili na delu pridni ribiči, ki so reševali, kar se je rešiti dalo. Ribnik je bil poplavljen. Poplavljena je bila tudi stanovanjska hiša družine Ule Maček. Ob takih trenutkih ne moreš drugega, kot nemo zreti v škodo, ki jo je povzročila voda. In deliti žalost tistimi, ki so utrpeli škodo. Pod vodo so bili tudi kletni prostori stanovanjske hiše v Kotredežu, kjer so na pomoč priskočili pridni gasilci. Ko so pred leti prenovili nogometno igrišče, niso slutili, da se bo le to znova znašlo pod vodo. Žal se je. Kakšna bo škoda, je težko govoriti. Prava drama pa se je odvijala na lokaciji med IGM-om in Svejo. Hlodi, ki so z veliko hitrostjo drveli po Mediji, so trgali vse pred seboj. Stroji so jih poskušali odstranjevati, a novi in novi, ki so se valili po deročem potoku, so povzročali hude preglavice. Dogajanje je opazoval tudi zagorski župan Matjaž Švagan, ki nam je povedal, da so aktivirali vse, kar se je dalo, od gasilcev, komunalnih delavcev, policistov, cestnega podjetja in pripadnike civilne zaščite. Čas je bil za prvo oceno. Dobro reči, je pravi šok za mene kot župana, za občanke, občane občine Zagorje, kaj ti ne pomnimo, kaj takšnega nikoli ni dar v zgodovini občine Zagorje. To, da po tem neurju je potrebno stisniti vrste in sanirati nazaj tako podjetja, individualne objekte, kot celotno občino, občino Zagorje ob Savi. Je pa hudo, žal narave svoje naredila. Kaj ste si vse ogledali? Ogledal sem se večinoma elementarja poplav v občin Zagorje, vsekakor pa je moj poziv tudi vladi Republike Slovenije, civilni zaščiti, vojski, da nam priskočijo na pomoč. Kot pravim, največja katastrofa v zgodovini občine Zgorje ob Savi. Slišal sem, da je voda blizu odcepa na železniško progo, nedalec stran, odtrgala glavno cesto, a tega nisem uspel preveriti. Do tja se ni dalo. Pes sem se odpravil proti gostinskemu lokalu Luka Bar, kjer sem z verande ene izmed tamkajšnjih stanovanjskih hiš lahko posnel pravo razdejanje. Kleti, garaže in celo stopnice, na katerih nam je mahala ujeta stanovalka, so bile pod vodo. Počasi se je mračilo. Čas je bil, da se prebijem do izlak. Pri odcepu za spodne izlake je Medija do dobra poplavila hišo in močno poškodovala glavno cesto. Tudi naprej do Etija je bilo cestišče mnogo kje še poplavljeno. Tudi stanovanjsko obrtno poslopje družine Juvan. Na križišču blizu Petrola sem lahko le z žalostjo posnel, kaj hudega je izlačeno v tem predelu povzročil potok Orehovica. Del obrezije je bil poplavljen. Voda je še vedno drla čez betonski most. Pri baru Malj sem lahko srečen opazil, da se je gladina obeh potokov že toliko znižala, da ni več ogrožala poslopja priljubljenega izlaškega gostinskega lokala. A kaj, ko so vremenoslovci napovedovali še eno hudo noč? Tudi od ceste, ki pelje na Loke, ni ostalo veliko. Prav v teh dneh so jo preurejali, dobiti bi morala novo asfaltno prevleko. Pa bodo morali dela ponoviti še enkrat. Lesi potok, ki je že tolikokrat doslej poplavljal, je tudi tokrat pustošil. Na večer sem se še enkrat odpravil za gorje. Tudi po noči se je lahko videlo, manj posnelo, kaj je storila voda. Krožišče ni bilo več pod vodo, hiša pri IGM-u, ki je bila najbolj ogrožena, je še stala. Z viličarjem so pridni delavci odnašali hlode, ki jih je daleč naokoli nanesla Medija.
V zgodnem sobotnem jutru me je prebudil telefon. Sporočili so mi, da je tudi v Kisovcu, v mojem sadovnjaku, splazilo. Ker bi lahko plaz ogrožal potok Ribnica, ki že tako in tako ob močnejšem nalivu prestopi bregove in se kot slap izteka proti spodaj ležečemu Kisovcu, je bilo nujno poklicati na 112. Verjamem, da so prijeli nešteto podobnih klicev. Prijazno so sprejeli tudi mojega. V Kisovcu so medtem pridni gasilci in ostali iz kletnih prostorov stanovanjske hiše ob vrtcu in glavni cesti črpali vodo s kleti. Tudi blato, ki se ga je na dvorišču pred vrtcem nabralo za nekaj centimetrov. Travnato dvorišče vrtca je bilo povsem razmočeno. Ko sem stopil v vrtec, sem lahko opazil pridne roke tistih, ki so odpravljali posledice poplav. Medija je žal poplavila tudi prostore vrtca. Igralnice, spalnice, kuhinjo, skratka vse prostore, kjer običajno slišimo otroški živžav. Na poti v Zagorje je medija opazno načela cesto nasproti EVJ centra. Po kratkem postanku sem zapeljal do Vašhave in se peš odpravil proti stavbi regionalnega centra. Glavna cesta je bila za promet zaprta. Pridni delavci cestnega podjetja so odstranjevali ovire in vse tisto, kar je voda nanesla na cestišče. Tega ni bilo malo. Površine okrog RCR-a so bile v blatu. Voda se je sicer čez noč vrnila v strugo, a za seboj je pustila na tone črnega, lepljivega blata. Vodja trgovine s pohištvom, ki je skupaj s sodelavci čistil okolico, je povedal, da jim je uspelo zaostaviti prodor vode v poslopje. Na srečo. Na drugi strani, pri Charlie Baru, so prav tako odstranjevali posledice poplav z upanjem, da medija, ki je bila v sobotnem jutru še vedno nevarno visoka, le ne bo znova prestopila bregove. Voda je pretrgala tudi cel s pitno vodo, zaradi česar so imeli delavci komunalnega podjetja veliko dela, da so znova izpostavili oskrbo. Najemnik lokala nam je povedal. Katastrofalna, ko ne povem. Tlele ta zgoren most, ko je ven vrgli vodo, ni bilo pomoči. Na srečo smo sami imeli to, da smo bili malo organizirani, pa da smo sami se prijatelji, delavci tlele, ko so nam ful pomagali, nimam kaj reči. No. Nim prvo zahvala. Ne. Je naredil kako škodo? Ja, največ je na parkirišči pa na teras, kar je poplavil, ne, pa hladilnik je mi poplavil, pa take stvari. No. Jaz upam, da bomo lahko to rešili, no. saj par stvari. No. Ste se potem za naslednjo noč pripravili? Ja, zdaj smo se pripravili, za sobote na nedelo smo se pripravili, tlele gor smo naredili škarfo, mislim, jaz tak, da ne bi udrli spet na parkirišče. Pa pripravljamo se, doma smo s prijateljem prespali tlele, ne celo noč so gledali, bodo staj vode, za vsak slučaj, če ne bi udarili še enkrat. In to je bilo to, zdaj pa pucamo, upamo, da danes res ne bo to iskreno napoveduje. No. Še eno vprašanje, ste vmes iskali kakšno pomoč na občinskih službah? Ja, klicali smo, civilno zaščito smo klicali, na civilno zaščito smo celo šli osebno, nobene pomoči, gasilce smo klicali, nobene pomoči, mislim, mi smo sami zahtevali za vreče, ne, da bi lahko saj zagradili, da ne bi prišli doradu v vode v lokal, neč drugega. Ne. Teraso ne bi tako zagrevali, samo da so nam dali 10 vreč tukaj, da smo saj vrata, da bi zazihrali, no, tako rečen. Ja. Ni bilo vreč? Ni bilo vreč, niti vrečk, niti klica, da, ker smo vprašali sam, kje lahko to dobimo. Na koncu smo sam zvedeli, da približno okoli 11. ure, 10. ure smo zvedeli, da v železnim prodajajo. No. To je to. Kljub izrečenim besedam moram avtor te reportaže dodati, da sem v teh dneh opazil ogromno pridnih gasilcev in drugih delavcev, ki so skrbeli in pomagali, da je življenje steklo kolikor toliko normalno naprej. Na drugi strani ceste je dobršnemu delu naselja Podvine grozil plaz. Voda, pomešana z blatom, se je nekje iz gozda nevarno valila mimo hiše v dolino. Včeraj sem prišla z Ljubljane, je avtobus parpelo tle čez, pa mim šole, pa do tam. In jaz sem stopila z avtobusa in nisem mogla nikamor. Pa v regionalnem centru sem ostala, ki je bilo še mehne enoto kmečken suho. Potem me je pa godeč v nase skoraj nesel čez cesto, da sem prišla do tukaj. Sem prišla do doma, je tle dole že voda lila, tukaj. Tle je bilo malo, ampak po noč je pa porinil
še tole, kar je zdaj ostalo. Je bila cesta? Ja, vse, zdaj se pa, zdaj bo pa, če je še gor tisto, res taka razpoka, ker je šel so se doj gledati, ko mu je tekli tudi oklet, da je... Da je takala razpoka in zdaj noter voda zamaka in se bojijo, da bo tist hrib dol potegnil. To je pa povedal ta andarjač, ker se to pa njem dogaja od spodi pod hišo. Z lastnikom hiše sva se odpravila nad hišo do roba gozda, odkoder je pretil plaz. Z nama je bil tudi član društva Anima. Ja, evo, od včeraj v povdne, ko smo prišli pač iz terena dol, smo imeli ene upravke, se je začelo v gornjih zlakih, je prvi udaril čez potok. Ko smo prišli za gorje dol, je že tukaj začela medija točiti in dol Sava in vse sorte se je dogajalo, ampak smo se odločili pol tukaj gor, pri Špari, ki je bilo najbolj kritičen, sem pol upazil družino dole, da je oče sem sam nosil stvari van in sem šel takoj gor okoliko, poznam te poti okoli in sem mu šel pomagati. Do večera smo mu pol pomagali, pol smo jim zrihtali gor, da so se nastanili v kumi. No, to je bilo po moje najbolj kritično včeraj, ampak kakor vidim, še tega ni konc. Ne vem, zdaj smo bili gor v vinih iz gorne strani tudi leče ples in bomo videli, če se bo tole ostavili. Zdaj, če, bo, če ne povedam, da jo še padavine, je riziko zdaj tukaj, le, zato pa stojimo zdaj tukaj, ne, ker vidimo, da se je že začelo ugrizati in gor tudi vaščani pravijo, da se to prej ni dogajalo, da zdaj le, odkar telih 10-15 let, odkar se ta rudnik začel zapirati, pa to, da se ful spreminja struktura zemljišča in vode točejo vse posod ven, tudi ko je suho, ko je sušno obdobje, se spreminja vse, tako da noben ne ve, kaj se tukaj dogaja. Ne. Zdaj bomo videli, če bo nehal, Bog dej, da se bo vse ustavilo, ampak ne vem, na tereni moramo biti pripravljeni. Zdaj vidimo, da primankuje dolne civilni zaščit, ki smo povezali z njim tudi pa to in škurno in anorako in vsega. Zdaj, če bo te hujše pršil, bomo videli, kaj bo. Ne. Tako da se pravi, da je tukaj treba za take stvari malo več vložiti, ker zgleda, da tega bo čezali več. Ne. A je še več hiš ogroženih kot naprimer ta? Po moje bi se dali reči tako, ja, ker rečemo, ena izkušnja je bila tudi gor na Ravardi, ne? Je potegl, pa po moje ni bila samo ena ogrožena, to tudi vemo, kar se je dogajalo, tako kot je na uno stran potegl, zna tudi tukaj dol potegnet. Ne? Zdaj, kakšne so razširnosti, to zve sam narava sama, ko bo. Ogledal sem si tudi plazovito področje nad podvinskimi hišami, natančneje na vinah, na kmetiji poleg vinske cerkve. Mislim si, če tole splazi v dolino, bo hudo. Še enkrat se odpeljem za gorje. Čas je, da si ogledam, kakšno škodo so utrpeli nekateri stanovalci naselja Polje, ki živijo čisto blizu medije. Po blatu se prebijem do večstanovanjske hiše. Vsi imajo polne roke dela. Kako ne, stanovanja so bila poplavljena. Zdaj, vi ste v tem stanovanju? Ja, 20 let, več kot 20 let. Se že kdaj to naredili? Včeraj. In kako je bilo? Hudo je bilo. Voda je prišla na hitr, pa je vse zalil, tako da nemaš nič. Vam je kdo pomagal? Nobeden. Nobeden ne pride, sami smo rešovali. Bi se dal kaj rešit? Ni nič. Če je to na hitr prišlo vse, pa je vse zalil. So vam kaj gasilci na pomoč poskušali? Nič, nije nobeden. Žihar je sram vsi skupaj. Samo so prišli, gledajo pa to. Če to nije njihovo, če bi bilo njihovo, oni bi pa skočili v to. Žihar je sramo komplet gasilcev in civilne zaščite. Nobeden od občine, nobeden od venega nije prišel do tle. Gledati, kaj je z nama pa to. Če bi bilo kaj drugo, pa bi prišli. Koliko strank pa je tu? Koliko nas je tukaj? Devet? A? Sedem strank. Sedem strank. In čisto vsi ste me zalito? Vse smo zalili, nemamo čist neč, vse je propadlo. Vidite sami, da imamo vse v zoni. Res žalosten je pogled na stanovanja, ki jih je poplavilo. Stanovalci mi povedo, da so celo noč dežurali in čakali, kaj bo prineslo jutro. Medija je bila še vedno grozeča. Stanovanja uničena. Tole pa nam je dan kasneje, torej v nedeljo, povedal direktor stanovanjskega podjetja Zagorje. V teh dneh smo opazili, da je bilo kar nekaj stanovanj zalitih, tudi nekaj tistih stanovanj, katerih lastnik ali pa upravljalec ste vi. Ste si teren že ogledali?
Ja, seveda smo takoj v petek, ko so se razmere začele slabšati, z ekipami se odpravili na teren. Zdaj, znano nam je, da je ta spodnji del polja vedno najbolj kritičen takrat, kadar vodotoki narastejo, predvsem zaradi visoke podtalnice, tako da isto se je pokazali zdaj, da so tle te, spodnji del polja, da je bil zalit zdaj nekje. Tam 12-13 stanovanj je bilo takšnih, da je bilo poplavljenih. Ne. Tam smo takoj začeli izvajati ukrepe, da smo se stanovalci pač pogovorili za to začasno neko rešitev čez vikend. V včerajšnjem dnevu smo že pripeljali 20 sušilcev vlage, potem tudi, kar je bilo še na nek način uporabnih kosov pohištva, pa tako naprej smo v takšne situacije spravili, da pač poteka to izsuševanje. Individualno smo se pač stanovalci pogovorili, kako preživeti pa te dva dni, recimo še jutri gremo pa potem pa z vsemi službami na teren, da se potem za neko trajnejšo obliko sanacije dogovorimo. Ne. Tako da praktično v vseh teh stanovanjih, ki so bila poplavljena, se že izvaja razsuševanje objektov. Je pa dejstvo, da to je neka rana v Zagorju, ta visok vodotok Medije pač povzroča, da enostavno podtalnica udari nazaj. In to, zdaj sem najprej opisal samo, kar se tiče stanovanj, ker to je bilo najbolj kritično. Vemo pa, da v vsakem večjem deževju je pa tudi spodnji del polja, so pa zalite kleti, garaže, moram pa reči, da smo pa tudi zdaj ponovno začeli izčrpovati s pomočjo PGD Zagorje mesto, ker enostavno vodostaj Medije je še tolikšen, da enostavno je to jalovo početje in moramo pač počakati, da se stvari malo umirijo. Načeloma je pa z vsemi bilo, kar se tiče stanovalcu, pa dogovorjeno, da ta obdobje tega vikenda nesrečnega preživimo na nek način, potem jutri bomo šli pa v akcijo, kako zadevo dokončno trajnejše rešiti. No. Po ogledu poplavljenih stanovanj obujem škornje in se z uslužbencem Sveje poskušava prek blata prebiti v poplavljeno tovarniško poslopje. Tam naj jo pričaka pravo razdejanje. Pod več kot meter visoko vodo so se znašle najmodernejše naprave za izdelovanje kuhinjskega pohištva. Voda je odtekla, ostalo je blato. Uslužbenec mi pove, da še niso pričeli s čiščenjem, saj si mora prostore najprej ogledati pristojna zavarovalnica. Ko pomislim, koliko truda bodo delavci vložili, da bodo vse počistili, skoraj da še sam postanem utrujen. Medtem pride oglednik, s katerim si ogledama plaz na moji parceli. Še preden končam z deli, ki mi jih je naročil, že kličejo, da plaz v Podvinah vse bolj grozi in da bodo morali nekaj družin izseliti. Zdaj me ne pustijo več do hiš, ki jim grozi plaz. Policisti in gasilci so področje zavarovali. Spodaj srečam poveljnika štaba civilne zaščite Zagorje in zagorskega podžupana Janeza Grobojška. Mislim, v tej trenutku smo v situaciji, ko je za našo občino, za naše občane najbolj grozeča. Namreč evakuiramo prebivalce iz 5 stanovanjskih hiš, ker jim grozi plaz iz vin. To so hiše Podvine. Kaj ne rečem, težko je, ampak poskušajem jim pomagati v tem trenutkih. Za njih je občina zagotovila nadomestno prebivanje vsaj za nekaj dni v Kumu. Kaj se bo pa dogajalo naprej, je pa vse odvisno žal od narave. Kakšna je vaša ocena zdaj čistaka splošna v teh dveh dneh, kar se je zgodilo? Ja, splošna je ta, da smo doživeli veliko naravno nesrečo, da je velika škoda tako na gospodarski infrastrukturi, kot tudi v gospodarskih družbah, predvsem ETI, Svea, razvojni center, pa še mogoče kakšno, da ne bom delal kakšne krivice. Skratka, mislim, da smo doživeli veliko škodo. Koliko je vseh aktiviranih gasilcev, članov civilne zaščite? Ja, to je pa najtežje vprašanje vedno meni, zaradi tega, ker jaz bom rekel, v teh dneh
od 150 do 200. Pred mrakom mi uspe priti do železniške proge, ki pelje mimo IGM-a. Velikanska luknja zeva izpod tirnic. Cesta, ki povezuje Zagorje z železniško postajo in pelje naprej proti mostu čez Savo, je otrgana in seveda neprevozna. Neverjetno, kaj vse lahko povzroči deroča voda. Le najbolj nujne prevoze se da opraviti prek starega betonskega mosta mimo IGM-a. Ja, cestno podjetje čaka resnično veliko dela. Narasla Sava, nedaleč stran, pa tudi postaja vse bolj grozeča. Nedeljsko jutro je bolj prijazno, le občasno še dežuje. Ogledam si plaz, ki se je razlil prek ceste v naselju Medijske toplice na Izlakah. Upam, da ne gre za kaj velikega. Saj ne tako velikega, kot je plaz, ki ogroža hišo v Ržišah. Nad hišo je namreč večja vzpetina, kjer stoji znameniti Gamberški grad. Nekje na pol spetine se je splazilo. Na desetine pridnih rok rešuje, kar se rešiti da. Hiša Kovačevih je ogrožena. Kako hudo jim je v teh trenutkih, si težko predstavljam. Tam je bil tudi Sašo Anžur, član občinske komisije za spremljanje plazov. Pove nam, kakšne so možnosti, da bodo enkrat lastniki spet lahko živeli v tej prelepi hiši. Ja, možno je še vse. Točno, koliko je stabilna brežina nad objektom, ki je trenutno pokrita s folijo, je težko oceniti. Mislim, da ta moment tega ne more nihče zagotoviti. Delajo se ukrepi, ki so možni v tej veliki brežini, kjer so prisotni gasilci, in sicer skrbi se za odvodnjavanje vode in pa, da se drča, ki se je ustvarila z plazom, ki je po noči se otrgal in dodatno še zasul objekt, da se ta drča zapre in preusmeri eventualni dodatni zdrs izven območja hiše na bočno stran. Stvar je kritična, vendar težko rečemo v tem trenutku, kako uspešni bomo pri teh ukrepih. Še mogoče beseda ali dve o drugih plazovih po Zagorju. Imate kakšne informacije? Ja, včeraj sem bil ves dan na terenu. Prizadetost same, bi rekel, vseh krajev naše občine je izredno velika. Pač ogroženi so objekti, ceste, mostovi in tako naprej, to je več ali manj poznano. Lahko samo rečem, da takšne katastrofe še ni bilo, čeprav sem že 30 let v tej komisiji za plazove, takšne stopne velikosti, veliko katastrofe še ni bilo. Med vračanjem v dolino skozi Jesenovo in Kotredež me zagorski župan obvesti, da so v Zagorju predsednik vlade Borut Pahor, ministrica za obrambo Vlasta Jelušič in poveljnik civilne zaščite Miran Bogataj. Po kratkem sestanku si skupaj ogledamo tovarniško poslopje Sveje, kjer so delavci že pričeli odstranjevati blato. Kaj bo z napravami, lahko v tem trenutku le ugibamo. Po sestanku s predsednikom uprave Miroslavom Štrajharjem so predsednik vlade in ostali stopili pred novinarje. Kot smo se pogovarjali, treba je storiti nekaj ključnih strukturnih posegov v prostor, zlasti v vodotoke, da bi dolgoročno odpravili posledice takih hudih deževij. To zadeva neko temeljno odločitev vlade, ki jo bomo sprejeli takoj, ko bodo načrti pripravljeni. Jaz bom v kratkem obiskal Ministrstvo za okolje in prostor, da bi se pogovorili o načrtu neke temeljite sanacije vodotokov v Sloveniji, naredili časovnico, naredili prioritete in začeli čim prej z delom. Ta hip ne ocenjujem, da je potrebna izredna seja vlade, jutri ali v torek. Bom pa jutri in v torek opravil pogovore z nekaterimi ključnimi ministri, ki so odgovorni za to, da lahko zlasti Ministrstvo za gospodarstvo, za okolje in prostor in morda še nekatero, kakšno drugo ministrstvo, takoj pomagajo prizadetim z pomočmi v
taki ali drugačni obliki, in seveda finančno ministrstvo, kjer bomo ocenili, da je mogoče kratkoročno iz rezerv pomagati bodi si gospodarskim subjektom ali ljudem v stiski, v katerih so se znašli. Tesno bomo sodelovali z župani prizadetih občin. Rad bi pohvalil vse, ki so poleg zato pristojnih institucij, zlasti tisti, ki so prostovoljci, pomagali odpravljati škodo tako ljudem kot gospodarskim družbam, ki je nastala po tej katastrofi. Tukaj se je izkazala solidarnost in sem prepričan, da se bo solidarnost izkazala tudi v naslednjih dneh in da bomo skupaj, skupnimi močmi, vsak v okviru svojih pristojnosti, te posledice tudi zgledno začeli odpravljati. Ampak kot rečeno, jaz sem si pred nekaj meseci ogledal sanacijo po tragediji v Železnikih. Tam sem lahko videl, da v celoti ta sanacija še ni narejena, da so nekatere ovire, kljub temu, da je minilo že toliko časa, kar me je, bom rekel, dodatno spodbudilo k temu, da se podobni strukturni posegi v prostor storijo povsod tam, kjer se iz leta v leto ali kadarkoli pride do takih hudih povodenj zgodijo torej, za prostor velike posledice. Še enkrat bi se zahvalil vsem, zlasti prostovoljcem, za njihovo res predano delo, pozval na solidarnost vse, ki lahko na kakršenkoli način pomagajo k temu, da tistim, ki so bile žrtve te ujme, tako in drugače priskoči na pomoč. Država bo, to boste lahko spremljali v naslednjih dnevih in tednih, storila vse, kar je mogoče, kot rečeno, jutri najprej sestanki s pristojnimi ministri, da takoj v okviru svojih pooblastil priskočijo na pomoč, potem pa tudi vlada kot celota. Nekaj vprašanj je bilo zastavljenih tudi poveljniku civilne zaščite Slovenije. V vse te aktivnosti je do sedaj vključeno preko 3000 različnih reševalcev, zlasti prostovoljnih gasilcev, in tem je treba izreči resnično priznanje, ker nosijo breme tega delovanja. Na drugi strani imamo in je bilo zalitih preko tam nekje okrog 3000 objektov. Različnih, predvsem gre za individualne objekte, gospodarske, nekaj pa je tudi družb, kot je tukaj v Zagorju. Na drugih območjih v spodnjem toku Save se ta trenutek ukvarjajo z izvajanjem zaščite in reševanja v pretoku Save, ki dosega nekje okoli 3500 kubikov, kar je skoraj primerljivo s stanjem 90. leta, če se spomnite takratne katastrofe. Tako kot je poveljnik civilne zaščite povedal, je sistem zaščite in reševanja aktiviran že od petka dalje. Deluje na celotnem območju Slovenije, tako da tam, kjer je ujma, delujejo pripadniki enot regijskih in območnih ter občinskih. Tam, kjer pa ni bilo še posledic ujme, so pa ravno tako v pripravljenosti za to, da pridajo na pomoč. Vsem tistim, ki potrebujejo pomoč. Kot nam je povedal župan, od obiska pričakujejo veliko. Z našim obiskom lahko rečem, da nam je vlil dodatno energijo in pa tisto, kar smo iz uro v uro upali, da nismo sami, in po današnjem dnem lahko rečem, da gremo optimistično naprej, da saniramo obstoječe objekte, predvsem kar se tiče varnosti, bivanje, potem komunalno infrastrukturo, in kar je najpomembnejše, da ne gre za začasno reševanje teh objektov, ampak da gre za stalno, strokovno rešitev. In zahvala gre tudi gasilka in gasilcem, ki rešujejo ekonomsko, socialno stisko Sveje in s tem celotne Zagorske doline in regije Zasavje. No, tudi pred več kot 10 leti smo doživeli ujmo v Zagorski dolini. Dokazalo se je v teh dneh, da je bila strokovna sanacija. Najpomembnejše pa je vsekakor
da je tudi sporočilo strani občine Zagorje, da je nujno potrebno v okviru ministrstva za okolje in prostor zagotavljati sredstva za sanacijo plazov. To se vsekakor po takšnih ujmih, ko zasija sonce, bolj odlaga na stran. Župani vsakodnevno opozarjamo, imamo projekte in upamo, da bo sporočilo današnje, da je tukaj nujno potrebno poleg interventnega zakona, ki pomeni osnovo za sredstva, ampak najpomembnejše, da je proračunska postavka, ki zagotavlja tako sanacijo te ujme, kot vsekako zaščite tudi občin v prihodnjih letih, kajti vemo, kakšne so prognoze za prihodnje. Na kratko smo spregovorili tudi z direktorjem komunalnega podjetja Zagorje. Kar precej škode je utrpela tudi mestna kotlovnica. Ste si že ogledali prizorišče? Seveda smo si prizorišče ogledali že včeraj zjutraj. Nekako smo imeli dostop preko strehe v samo kotlovnico, ker drugače nismo mogli videti, kaj se dejansko znotraj dogaja in kakšna škoda je. Takoj smo pričeli z ukrepi čiščenja, kar se je pokazalo, da mogoče prekmalu, kajti danes po noči je spet zalilo kotlovnico. Ukrep, ki sem ga danes odredil, je bil pač ta, da se odmontirajo motori, ki so bili motori črpal, ki so bili pod vodo, da se dajo na sušenje v pregled in v podnaškem času bomo ponovno pričeli z začiščenjem. Če bi bilo potrebno zdaj ogrevanje, kotlovnica ni pripravljena za ogrevanje? Trenutno seveda ni pripravljena, računam pa, da bomo v nekaj dneh imeli vse pripravljeno, kot je bilo pripravljeno pred to ujmo. V teh dneh smo bili tudi obveščeni, da je tudi voda, pitna voda, precej oporečna. Kakšno je zdaj stanje? Ja, seveda voda je uporečna, zaradi preventive je pač je potreba prekohavati najmanj 3 minute, pač ta ukrep bo veljal še nekaj dni. Se pravi, jutri naj bi se vzeli vzorci vode, šli pač v pregled in analizo in dokler ne dobimo pač rezultatov te analize, ta ukrep velja, se pravi velja do preklica. Popoldne, ko je že posijalo sonce, se je še toliko bolj videlo, kaj je povzročila Medija družini Juvana iz Lakah. Malo naprej sem se lahko prepričal, da narava še ni prenehala kazati zobe. Priča sem bil še enemu grozečemu plazenju. Zadaj za eno izmed najznamenitejših izlaških stavb imenovani Obrezija. Kaj vse se ni dogajalo v tej hiši? Zdaj pa jo ogroža plaz, ki je v trenutkih snemanja rinil vse pred seboj. Drevesa je premikal kot lutke. Vsi prisotni smo lahko dogajanje le nemočno opazovali. Nevarno je začelo plaziti še kilometer naprej proti medijskim toplicam nad domačijo Potisk. Že prvi dan ujme pa je plazenje takole poškodovalo lokalno cesto na Valvazorjevi ulici na Izlakah, kot že tolikokrat poprej. Zagotovo mi v teh 3 dneh ni uspelo posneti vsega, nekaj pa vendarle. Toliko opomin, da se z naravo ni igrati. Ob koncu sem se s Tomažem Kraljem, ki nam je ponudil helikopterski prelet, podal še v zrak. Sprva boste spremljali posnetke Kisovca, Toplic in Zagorja, potem pa še mnogo bolj grozeče posnetke tega, kako je reka Sava pustošila v Renkah, Savi in naprej proti Litiji.